Danes ti predstavljam poseben pripomoček imenovan Quick Stick, ki ima na eni strani tole prozorno paličico, v bistvu špičasto paličico in sicer na eni strani je oster, na drugi pa taka malo bolj ploščata in takole lepo paše v sam pripomoček. Na drugi strani pa imaš tako lepljivo posebno snov, ki ti omogoča, da je dvigneš sam izrezek, kot jih imam jaz recimo tele iz kotičkač šablonic. Enostavno samo postaviš tole lepljivo osnov na sam izrezek in dvigneš in sam izrezek ostane na samem pripomočku Quick Stick. Za lepljenje pa lahko potem samo lepilo naneseš direktno na izrezek, ki ga imaš na Quick Sticku. Vendar, če je tako prazen, kot je moj, potem ti bolj priporočam, da ga naneseš direktno na površino, na katero želiš izrezek prilepiti. Sama snov je zelo močna in kot lahko vidiš, je ostal izrezek kljub temu, da sem odložila Quick Stick na mizo na njemu. In tudi potem, da ga lažje odstraniš iz samega Quick Sticka, si lahko pomagaš s tole prozorno paličico in ga potem tudi lepo poravnaš na samo mesto, kjer mora biti. Ko se ti pa sama tale lepljiva snov obrabi, jo pa enostavno samo odtrgaš in pa zaviješ tale delček, tako da ti začne tale lepljiva snov skozi tole majhno luknico izhajati ven in ko jo dobiš dovolj, oziroma ko pride dovolj te snovi ven, jaz rada še drugi del odvijem in pa pokrijem pokrovčkom, tako da se mi nanj ne nabira prah in jo lahko uporabljam čim dlje časa. Takole, hvala za tvoj ogled in adijo do naslednjič.